Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes sem pa v Borovnici in grem na Krim. Preden pa zares zaštartam, grem pa še do Dareta, ker sem v mojem pri njemu v avtu en pomemben pripomoček za snemanje pozabil. Ja, takole nisem dobil, kar sem iskal, kar sem želel najti v Daretu v avtu, tako da danes bo mogoče video malo bolj suhoparen. Zdaj pa grem krožno turo bom naredil. Grem najprej do Brezovice pri Borovnici, potem se bom tam povzpel po eni lovski potki do Božutove barake. Tam se bom priključil markirani poti in bom šel pol na Rakitno. Pa bom šel proti Iškemu Vintgarju oziroma Sotočju, Zale pa Iške. Do enega razpotja za Krim, na Krim, dol bom šel pa pol v bistvu skozi po markirani do Zabočevga, pa nazaj proti Borovnici. Se sprehodom mimo enega od borovniških kopališč, ki se mu reče pregrade. Mogoče še ene par malenkosti o Krimu in o sami poti. Krim je 1107 metrov visoka gora, ki je v bistvu najvišja gora tukaj okoli Ljubljanske kotline in je posledično seveda tudi zelo strateško pomembna. Je tudi geodetsko, se pravi kot ta geodetska točka za pol, ne vem, določanje, včasih je bilo predvsem to, za določanje koordinat in vsega to. Potem gor, glede na to, da je strateško pomembna točka, je imela seveda vojska gor in ima še zmeraj svoje objekte. Tudi dom na Krimu je od vojske, kakor vem, so ga PD Presre Podpeč, da so ga za 99 let dobili v najem oziroma v oskrbo. Je pa gor, se pravi na Krimu so tudi antene, televizijske, radijske, potem tudi neke vojaške in bunkerji gor. Kakor sem izvedel, je bunker kar precej velik, globok je 50 metrov sigurno in pa je, če ali še več, 70, nekaj takega. Pa je, če greš po stopnicah iz tega bunkerja gor, da se kar fino ogreješ. To, nič, spotova mogoče se še kaj spomnim. Ja, na Krimu bomo šli tudi mimo jezera, pa hotela na Krimu, pa potem tudi zelo v bližini tega centra za astmatike. Pa upam, da se razkadi, se pravi, da na Krimu, oziroma na Krimu je sigurno jasno, upam, da bo pa tudi na Rakitni tako da bomo imeli sonček. Na Dražci sem se ponovno priključil markirani poti, ki sem jo zapustil, ko sem šel v bistvu ob Borovnici, ob potoku iz železniške postaje, dol gledano po levo stran struge. Sem šel pol na desno stran struge, markirana pot gre pa po asfaltu sem do Dražce. Tako da tukaj sem se ponovno priključil za par 100 metrov markirani poti, ampak grem zdaj kar po glavni cesti do Brezovice pri Borovnici, tako da bom lahko krožno delal. Nazaj sem pa pol spet po tej markirani vračal. Tukaj se desno zavije za Pekel.
nadaljujem kar naravnost. Pri gasilskem domu v Brezovci se začne pa tudi klanc in to pomeni, da je čas za slačenje. Pojdimo v akcijo. Tukaj proti vrhu Brezovce bi se mi lahko pridružila še dva sotrpina, ampak en trenutno zdaj ni v stanju, da bi šel z mano, ta druga je pa lena. Pot se počasi iz Vlake spreminja v lovsko potko. Tle sem drugače parkrat sveže šel, ampak gor še sam, ko sem se tudi zdaj jaz malo lovil na razpotih telih vlak, ampak če boste hoteli tole iti, boste imeli na razpolago tudi GPX. Zdaj sem pa na razgledišču, kjer se v lepih razmerah baje vid brlog od medvedke. Čeprav sem na tem razgledišču bil že kar parkrat v lepem vremenu, nisem videl tega brloga, oziroma ne vem, kje je vhod. Pa manj tudi rajš, da je tako. Še eno lepo razgledišče, spodaj pa lahko občudujete nekdanje skladišče, oziroma se še zdaj skladišče orožja pod Strmecem. Sam da danes je baje to skladišče prazno, v času Jugovojske je bilo pa kar nekaj orožja not. Če se ne motim, je bilo včasih tlele zraven palčka tudi ena steklenica za tiste težejne, ampak zdaj pa že dvakrat nisem videl. Ali bila pa kje drugje, no, tudi to je možno. Po kakšni urci pa pol hoje iz Borovnice prihajam pa počasi do Božutove barake. No, pa sem naposled le prišel do Božutove barake. Ta je ključen prostorček za pauzo narediti, ampak glede na vreme me skrbi ču naprej. Tale svetlova pa nakazuje, da bo čas tudi zmekle. Zdaj sem po mojem malo višji, ker je 850 metrov, da sem visok. In moram reči, da danes je tale meglen pokrov zelo debel in trdovraten. Malo popravka, nekje na 800 metrih je verjetno tale Božutova baraka. Zdaj bom pa tudi že kmalu na markirani poti. Takole pa sem na cesti. S tem tudi na markirani poti. Zdaj, če bi teli cesti sledil do konca, se pravi desno, bi prišel do ceste iz Cerknice na Rakitno in tam bo tudi GPX peljal. Jaz bom pa tlele kar gor porinil, pa prišel na eno drugo markirano pot. Tisto markirano pot, ki gre drugače preko Novaške gore, zdaj sem skoraj na Novaško goro uspel. 998 metrov visok vrh, pa tudi, to je tudi del pentlje, se pravi poti v okoli Brezovške občine. V spomladanskih mesecih so pa tukaj polja s čemažo. Ne prav hudo višji je pa pot. Spet sem na markirani poti, pa žal tudi v megli.
Prav zanimivo, še za ene 100 metrov sem se sigurno povzpel, pa sem prišel spet v meglo. Tako da se bojim, da je tudi rakitno v megli. Ja, markiran in potem bom pa zdaj sledil do konca moje ture, edin, če se kje ne zgubimo vmesno. Kar pa tudi ne bi bilo prvič, ne. Mogoče je pa zdaj čas, da povem še, kaj imam s sabo za jesti pa za piti. Za piti imam tole termoko od Snowmonkeyja. Če rabite kakšno termoko ali pa termoposodo ali pa pač stvari, ki jih imajo pri Snowmonkeyju, lahko z kodo v naravo dobite vse, mislim, da je 15% popusta. Tako da to lahko izkoriste. Imam pa tlele noter imam limonado z medom, se pravi 7 deci, in mislim, da za tole turo zadost. Zdaj jaz imam pa seveda datle Medjool od od Odlično. In tudi na Odlično lahko, se pravi na odlično.si, lahko s kodo v naravo vse stvari, njihove stvari dobite 20% ceneje. Tako da komot izkoriste. Pač to je, rečemo, eno moje darilo za vas gledalce. Tale znak za neskončno je pa tudi markacija za pentljo. Glavno cesto Rakitna Cerknica bom sam prečkal. Med drugim smo pa tudi na spominski poti Rakiškega jambora. Če še ne poznate te res meni strašno fascinantne zgodbe, pol se morate res enkrat na Rakitni oglasiti pa iti tole pogledati. Bom pol tudi maketo jamborja pokazal. Je pa tako, da so dobrih 150 let nazaj, tle na Rakitni bil tudi pragozd, so posekali eno ogromno jelko, s katere so naredili 65 metrov visok jambor. To pomeni, da je mogla biti jelka vsaj 75 metrov visoka, to je moja ocena. Danes najvišje drevo v Sloveniji pa mislim, da je okoli 50 metrov. Tako da te razlike v dimenzijah mi niso čisto jasne. Ampak kakorkoli, ta jambor so potem te fantje tle z Rakitne v enem kosu spravili do Trsta. Nepojemljivo. Še v današnjih razmerah. Ampak pol v Trstu so pa ta jambor dali pol na 2 dela, tako da, ampak vseeno, kakorkoli, podatek je fascinanten. Meni čisto neverjeten. Tukaj smo pa zdaj čisto v bližini Aleševe rezidence na Rakitni. Za tiste bolj nove gledalce, Aleš iz Borovnice je drugače 2+ leta nazaj je zelo redno z mano hodil. In tudi eden od unih 2 iz Brezovce pri Borovnici, ki bi šla danes z mano. Tole je pa obljubljena maketa jambora. Šele kad takole zraven stojiš, vidiš, kaj je 65 metrov. Letni čas je že tak, da bi moglo biti zdajle jezero polno drsavcev. Pa edino, kar je od življenja na jezeru, sta pa ene 2 rački. Tole je pa hotel na Rakitni. Zdaj, če bi hotel biti tle na Rakitni nazaj krožno pot proti Borovnici delal, bi tle levo zavil. Ampak gremo še kar naprej, probati malo sonček poiskati. Če bi šel tlele desno kakšnih 50-100 metrov, bi prišel do zdravilišča, jaz grem pa tlele po pentlji naprej. Tale pa že nekaj časa pleza. Počasi zapuščam Rakitno in sem spet zagrizel v klanec.
Tale Rotovec je verjetno neko razgledišče, do Krima pa še urca pa pol. Sem pa na višini 930 metrov, pa še zmer sem v megli. Tisti šmente. Upam, da kmalu zunaj. Tukaj ima pa sigurno svinje svoj žur. In tole je pa potka pol ven z bazena. Možno pa, da tudi kakšne druge gozdne živalice se tle not kopljejo. Končno spet sonček. Tole kljub temu, da sem v gozdu, čisto drugo vzdušje. Tudi druga temperatura, vlaga in vse. Tale cesta, na kateri sem, je drugače glavna cesta od Rakitne pa do Iške. In ene pol kilometra po tej jasi ali pa še malo manj pa levo zavem proti Krimu. Mogoče še za tiste malo mlajše, ker ne veste, Krim je bil v času Jugoslavije, ni bil ograjen z ograjo in ni bil dostopen civilistom. Jaz se spomnim že po vojni za Slovenijo, se pravi, ko je že bila Slovenija, mislim, da je 92. leta, da nas je fotor gor peljal in je bilo še zagrajeno. Ampak pol se je vse to malo porihtalo in imamo civilisti ta privilegij, da gremo lahko na Krim. Cesta pa markirana pot, greste naprej. Jaz sem pa rekel, da grem malo po vlakah. Po tej poti pa še nikoli nisem šel na vrh. No, to je pa stražarnica, kjer so se pripadniki jugoslovanske armije tresli od strahu. Ko so bili na straži, tresli so se pa medvedov in raznih drugih strahov. Evo ga, dobrodošli na Krimu. Tole pogled proti Kamniškim Alpam. Tamle zadaj so pa še Julijci.
pa ob vojaški ograji proti Rakitni. Na vrh sem seveda malo pojedel datlov, malo popil, pa seveda oblekel sem se, malo užival v čebljanju otrok, ki so za sosednjo mizo uživali v štruklih. Zdaj pa glede na to, da je danes drugi najkrajši dan v letu, jutri najkrajši dan, pa da je ura že 1:30, sem jaz kar pohtel v dolino, ker bom verjetno domov prišel, ko bo že tema. Glede na to, da je predbožični čas in v naši kulturi je to tudi čas obdarovanja, ne, bi se vsem, ki mi pomagate pri soustvarjanju tega kanala, ful lepo in iz srca zahvalil. Se pravi vsem, ki z mano hodite na ture, ki mi mogoče date kakšen namig za kakšno turo, se pravi kakorkoli pomagate. Zelo lepo bi se zahvalil tudi vsem, ki mi pomagate s kakšno donacijo na platformi Buy Me a Coffee ali pa prek PayPal računa. Res hvala. Tudi če bi kakšen rad daroval, v opisu videa je link do tega. Eni pa vem, da ste bolj, da pa raje osebno prinesete, pa če je kakšen tak, tele pol leta bo naša ekipa na Kovcah oziroma Kovcah. Ste tam dobrodošli, pridete na kakšen čaj, pa kakšen dober ričet, pa mogoče še kakšno rečemo, ne. Tako da še enkrat vsem zelo lepo hvala, pa seveda tudi vsem vam, ki spremljate ta kanal prek YouTuba ali pa na Exodus TV. Zdaj sem pa na razpotju, moram pa pogledati kam. Moram se pa še nekaj pohvaliti, in sicer s pleteninjem Oblak sem se zmenil, da so nam naredili, med drugim tudi oni kape štrikajo, in nam bojo na Kovce naredili brezrokovnik, volnen, z napisom Kovce, in tako da bomo imeli vsi v ekipi isto opremo. Drugo, sem se pa z Lenjem, se pravi z Urošem, zmenil, da nam je pa naredil predpasnike za v kuhinjo in za strežbo, da bomo vsi lepi, opremljeni in enotni. Da, pridite nas pogledati na Kovce po se pravi začetkom leta 2026. Prihajam pa na novo cesto, ta pa po mojem, da gre s Tomišlja proti Rakitni. Kakšnih 100 metrov naprej že slišim glavno cesto, ki gre iz Podpeči proti Rakitni. Jaz pa tule levo zavijem. In ta bližnjica me bo zdaj pripeljala gor na razpotje, kjer zavije cesta proti Krimu. Ja, kaj pa češ, hosto pripelješ pa je. Takele stvari so mi pa eden največjih dokazov, da človeška norost in neumnost res ne poznata meja. Tamle desno že glavna cesta, jaz pa samo sledim pentlji naprej.
Dobrodošli, 959 metrov visok na Smrekovcu. Zdaj pa proti Borovnici. Prihajam na novo razpotje. Tole je nad Rakitno, oziroma pri spomeniku. Do Borovnice ne bi imel pa še uro 40, pa še plus 20 minut do doma. Še dobro, da mi v taki megli ni treba voziti. Že ko hodim, bolj malo vidim. Prečkam cesto, pa naprej dol. Še minutko, pa bom v vasici Zabučevo. To je pa vasica, kjer v Borovnici najkasneje zaide sonce. Grem pa na Laze, ker najprej vzide sonce. Najboljši rentekar na vasi. Na poti sem srečal pa Žaka Šebenika, sina, borca od mojega najboljšega prijatelja, pa prijateljice, pa prav, da ima zved gležen. A res? Ja. Kako je to? Kaj si pa delal? Včeraj na fuzbalu, na treningu, sem si dvakrat prekucnil gležen. Pa zdaj ne moreš hoditi? Ne. Ma daj no. Te je treba odnesti? Ja. Hajde, gremo pomagati. Avto gre tam dolje. Bo že počakal. Reševalna akcija. Ej, glavi! Evo, Žaka smo rešili, zdaj pa naprej. Tale vasica pa v Borovnici ni znana sam po najboljšemu rentakarju, ampak ima Matej tudi, je najboljši vulkanizer. Ja, pol pa tukajle sta doma dva vrhunska odbojkarja, ki igrata za ACH, pa mislim, da sta oba, ali pa vsaj eden je tudi reprezentant, bo pa ta drug tudi kmalu. Pa pri njih doma, pri Kržičih, se delajo tudi najboljši kisozele repa, pa baje tudi klobase, pa pečenice, pa krvavice. Ja. Pa tudi najboljšega poštara na vas imajo tlele. Boste pa lahko prišli tudi na Kofce preveriti, kako dobre pečenice pa krvavice imajo v Zabučevmu. Ne bojo vsak vikend namenil, ampak bomo sporočili, bomo imeli tematske vikende, se pravi, en vikend bo nekaj ekstra, drug vikend nekaj in tudi krvavice pa pečenice bojo prišle na vrsto, tako da boste obveščeni na Facebooku, na spletni strani kofce.si, tako da spremljite. Zakaj grede, sem šel tamle po glavni cesti, nazaj pa, kot sem že rekel, grem tlele po markirani poti. Mislim, da sem to v enem videu že omenjal, ampak na tej travnike tukaj zelo lepe spomine, ker tukaj smo vsak let kros laufali, se pravi šolski kros, pa še občinski kros. In to je bil zame osebno eden od vrhuncev, ali pa dva od vrhuncev celega šolskega leta. Samo zato se je v šolo hodilo. Zdaj sem pa že skozi Dražico, se pravi vasico, kjer sem začel moj krog in zdaj po isti poti grem nazaj proti Borovnici in potem tudi proti domu. Tako da lahko eno sklepno misel počasi strnem. Prav vesel sem, da sem šel danes tole turo, ker na Krimu z Borovnice še nisem bil do zdaj. In tudi že nekaj časa nazaj sem rekel, da bom vsaj turo ali pa dve v letu posnel tukaj okoli mojega konca.
da tudi tisti, ki spremljate, ki ste tukaj v bližini, da malo spoznate tudi tele konce, no. Da nismo sam okoli, pa domačih koncev nič ne poznamo, ne. Tako je ponovadi pri Slovencih. Super tura, ful lepa, malo škoda za meglo, ker je bila tako debela, ker drugače bi bilo še kar nekaj lepih razgledov, ampak je pa ful pasal, ker sem se potrudil, a ne, in šel tako visok, da sem prišel do sončka, bilo res prijetno. Tura je drugače precej dolga, mislim, da je okoli 35-36 km, podatki bojo itak v opisu, tehnično nezahtevna, malo pa se je treba malo znajdati, no. Ampak, če se boste tega lotili, vam priporočam, da imate GPX in potem ne bo problema, ne. Tako da, to je to. Lepo, da ste ostali z mano do konca. Radi se imejte, lepo se imejte, pojďte naravo, še naprej nas gledajte, pa se kmalu vidimo. Čau.